Živja, mi smo prišli k Miši. Vas že pričakuje. Hvala. Miša, Živja, hvala, da ste me sprejeli. Nekaj vprašanj imam za vas. Kaj počnete te dni? Načrtujem nove poti. Vidim, da ste znova na RTV Slovenija. Kaj vse se je dogajalo v teh pisarnah? Marsikaj. Kako bi s tremi besedami opisali delo v tej hiši? Zavzetost, ljubezen, zadovoljstvo. Kot vedno ste zelo lepo urejeni. Kako pomemben je izgled za voditeljico? Delno. Kaj pa naredi dobro voditeljico? Karizma. Lado Bizovičar ali Peter Polas? Z Ladom so si bolj podobna, s Petrom je pa lažje. Kdo je najbolj vplival na vaše delo? Uredniki in seveda moje delo. Ste imeli televizijsko vzornico? Prave ne, Rafaela Karam je bila pa zelo blizu. Koliko televizijskih scenarijev ste napisali? Ogromno. Koliko pa je bilo realiziranih? Ja, nekaj jih je še v predalu. Boste te realizirali zdaj, morda na kakšni drugi televiziji? Aha, mi je jasno. Kako pa ste prepričali Čičolino, da je prišla v oddajo Rese in Magnifika spravila na kolena? Zlahka. Najboljši slovenski predstavnik na Evroviziji? No, glas zagotovo Maja Kevc. Sestre Conchita Wurst ali Dana International? Sestre. Kako pa ste dobili idejo, da gre Ema na gospodarsko razstavišče? Ema mora med ljudi, med občinstvo. S kom najraje gledate Evrovizijo? Z Isakom Koširjem. Katero evrovizijsko zmagovalno pesem pa si najraje prepevate? Love shine a light in every corner of my heart. Kaj najbolj cenite pri prijateljstvu? To, prijateljstvo. SMS ali telefonski klic? Odvisno kje, ob kakšnem času. Kateri je vaš življenjski moto? Živi in pusti živeti. Kaj pa najprej opazite pri človeku? Na pogled. Vodenje zabavnih oddaj ali intervjujev? Če pogledam tole, oboje, z enako strastjo. Urednica razvedrilnega programa ali voditeljica? Povsem drugačno delo. Kaj pa je za vas dober televizijski šov? Dober scenarij najprej. Je kateri gost zavrnil povabilo v vašo oddajo? Je, Jack Nicholson. Ali gledate resničnostne šove? Nič več. Bi si upali še enkrat Milana Kučana vprašati, ali gleda pornografske filme? Danes bi bilo to nezanimivo. Kaj pa bi vprašali Roberta Goloba? Kdaj in kako misli, da bo končal mandat? Pa predsednico Natašo Pirc-Musar? Ona ima odgovore na vse. Bi kdaj kandidirali za predsednico države? Katere države? Bi bili vplivnica na Instagramu kot Borut Pahor? On je vplivnik? Je prav, da je predsednik države tudi vplivnaš? Najprej naj opravlja dobro predsedniško funkcijo. Česa pa ste se naučili kot varuhinja pravic gledalcev na RTV-ju? Da je naša demokracija še zelo v zametkih. Ste vraževerni? Po potrebi. Kaj pa maščevalni? Ni časa, škoda energije. Katera slovnična napaka vas spravi ob živce? Vse, zlasti pa zanikan rodilnik. Nisem našel to hišo. Te hiše. Drama ali MGL? Drama. Poljub ali objem? Sodi skupaj. Kaj pa poljub ali smeh? Poljub lahko tudi solze obriše. Česa ste se naučili od svoje hčere? Igrivosti. Katere veščine se niste nikoli naučili? Hišna popravila, vodovod, elektrika in tako dalje. Kateri je najmanj resničen trač o vas? Trač je trač. In moje zadnje vprašanje, Miša, kam pa zdaj? Na pot v svet.